Paloma, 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 Paloma. No, en izhod je tukaj, en je tam, kabina je nazaj naravnost, pa če kaj rabiš, imaš na prehodu interkom in me lahko v kabino pokličeš. Aha, okej. Okay. Lej, poslušaj, tako je. Jaz sem Robiju lepo rekel, da greš lahko zraven do Dubaja v šoping, sam moraš na avionu nekaj delati, drugače res ne gre. Že tako vsakič, ko letimo s tem avionom, damo na konc za PR večkrat za bencin. Okej, okay, no. Okej, okay, no. Tole si dej gor, pa malo preliste navodila in ne pozab. Kdor visoko leta, ima dober razgled. Kaj se dogaja? Zakaj še ne letimo? A se je kakšen aktivist iz mojega kabineta prilepil na gumo? Takoj bomo, gospa predsednica, samo enega potnika še čakamo. Aleš ne gre z nami, ker dnevnice niso ekstra plačene, tako da lahko gremo. Seveda, seveda. Samo še nekaj minut. Dej, prosim pohitno, da mi ne zaprejo trgovine v Marini. Imam naročene originalne rezervne dele za Maseratija. Razumem. Aha, ja. Tukaj je vse čisto, lahko vstop, ja? All right, I gre za Washington. Dobar dan. Tule, ha? Gremo, smo bile v Nemčiji, smo v Avstriji, zdaj pa smo v Italiji. Kod smo zdaj? Kje smo? Dobar dan in dobrodošli v Sloveniji. Prav Slovenija, gre za Washington, ker moramo iti v Washington, medej oboka medej sedeti, pa čikam medej za dinar, pa Batman medej se gledati, trojka. Žal ne bo šlo, mi gremo v Dubaj. No, not Dubaj, one by, one thing, kaj tam doma ne čakaj. No, kje sem pa? Došli, pusti, jaz smo ti kaj došli, jaz ti meni došli ukradla. Tu me došli ukradla, god damn it, došli. Dej, jaz ne morem čakati, no. Zrihti diverzijo. Razumem, takoj uredimo. Ej, na mizi. Ja, najprej laufam in pahor. V tekaški opremi, ja. Brez knjige, če je možno. Ha, ni možno, okej, okej. Sam čim prej. Okej. Ej, ste vedel, kaj mu je došli? Si ga v limuzine pustil? Kaj pa je to za ene? Aj, kdo je tu? Na on ve, kje mu je tošel. Brbut pa ve. Wait a minute, ej! Tošel! Končan. Sem mislil, da ne bo nikoli nehal. Daj mi prinesen viski. Pa ne mi ga dati v plastičen kozarc. Usteklenga mi ga, dej. Dajmo saj zdaj. Dokler smo še tle, malo paziti na podnebje, ker ko bomo enkrat tam, bo to veliko težje. Boste dobili pol zletu. Zdaj pa tako, kot bobnarca. Kaj? A gremo koga zašpecat? Ne. Letimo. Lepo pozdravljeni na jutranjem letu v Dubaj. Pričakujemo miren let brez zapletov, pri vrnitvi v domovino pa morda koga čaka malce bolj trd pristanek. V primeru nesreče ali predčasne prekinitve leta naj bo osebje posebej pozorno na zasilne izhode.